člansko ekipo smo komaj čakali začetek sezone, v bistvu po dolgi pauzi smo začeli nekje konec avgusta s treningi. Jedro ekipa ostaja isto, priključilo se nam je nekaj obetavnih manjših igralk, dobili smo tudi dve, tri nove igralke iz drugih klubov. Pričakovanja od letošnje sezone so, da v bistvu napredujemo, tako kot posameznice kot ekipe, na koncu pa v bistvu bomo videli, kaj nam bo na koncu prineslo to